julij 2022, ta video. Bom pa namenil ščerki gospoda Aleksandra Todoroviča. Se ni to video samo za ščerko Aleksandra Todoroviča. Vendar, ker sem tukaj videl, da se je to pojavilo samo 4 dni nazaj. Sicer zdaj so jutranje ure, je že 22, ampak 4 dni nazaj se je tale zadeva tukaj pojavila. In zaradi določenih okoliščin, v kateri je bila ščer, se pravi Aleksandra Todorovič, Aleksandra Todorovič Novak, zaradi okoliščin, v kateri je bila ona upletena in kateri se ona še kako dobro zaveda. Tukaj pa daje izjave, pač, da so njenemu očetu Aleksandru Todoroviču najprej vzeli vse, potem pa so mu vzeli še več. Torej, kaj slišim, potem pa so mu vzeli še več, meni nekako to diši na nekakšen umor. Se pravi, na zelo resno zadevo, do katere vsekakor, po mojem mnenju, nikakor ne bi smelo priti. Delno tudi zaradi tega video. Ampak v glavnem, lejte, je zelo pomembno zame tale tematika tukaj obujanja te ne bom nič zaključil česa, naj zaključite vsi sami zase. Ne maram delati nobenih, oziroma ne maram posiljevati nikoga v nekakšno miselnost, ker se mi to zdi, v bistvu se mi zdi nekako ugabno, nekako me odvrne nekakšen tak način izlivanja jeter, kaj tacga, politike mi je nekako, ni mi domač, ni mi všeč. Ker pač ljudje imajo svoje različne poglede, vsak ima pravico do svojih pogledov. Vendar v mojem primeru tega ne bi niti verjetno snemal. Vsi se tukaj piše, da ne dvomi, da je šlo za samomor članka, jaz prebral ne bom. Zaradi tega, ker jaz se spomnim, kaj mi je sama osebno povedala. Jaz jo poznam iz zakulisja, preko psihiatrične bolnišnice Ljubljana Polje. To pa navsezadnje je tisto, kar bom tukaj tudi poudaril v tem videu. Po mojem kar zanimiv video, sicer pa, kot sami veste, skupina Izbrisani se je pojavila ob razpadu federativne, se pravi federacije, federativne republike Jugoslavije, se pravi federacije nekaj narodnosti med vojno na Balkanu, katera je pa že predhodno, se pravi predno je sploh prišlo do odkrite vojne, predno je sploh svet lahko označil za vojno, je že prišlo na Kosovo do pokolov, jer so Srbi delali svoj pokol, potem pa proti prebivalstvu, kosovskemu prebivalstvu, se pravi albanskemu narodu, albanskim kosovcem, če hočeš, ne bom zdaj, Kosovo ima tudi svoje pač nazore, tudi oni se smatrajo pač za svojo narodnost, kakorkoli, jaz jih priznam.
ampak ko je pa enkrat Slovenija se hotla odcepiti, je prišlo pa do simultane, se pravi istočasne srbske agresije, napada v namen etničnega čiščenja, čistega genocida napram štirim narodnostim, ki so bile vključene v to federativno oziroma federacijo Republike Jugoslavije. Po temu sodeč se mi zdi, ker so bili tudi večinska narodnost v tej federaciji, največja narodnost, se mi prav zdi Republiko Jugoslavijo, se pravi tudi označiti kot veliko četniško državo. Tukaj je šlo za veliko četniško državo, v Bosni so naredil pokol, to ni bilo samo na Kosovu, veste, da je šlo za etnično čiščenje, za pobijanje, načrtno, za genocid, za izbris ljudi. Na Hrvaškem, če se spomnite Vukovarja, kaj so naredili, svet, ki je tazga, še ni videl. Verjetno druge svetovne vojne, pa ne vem, če so v drugi svetovni vojni, ki je tazga naredili. Se pravi, šlo je za načrtno pobijanje hrvaškega, srbskega naroda z namenom kraje, teritorialne kraje, območja, kjer so potem začeli naseljevati svoje srbsko prebivalstvo. V bistvu je Hrvaška zgubila, lahko bi rekli temu, celotno Bosno in Hercegovino na takšen način. Lahko bi rekli, da Srbi so od Hrvaške vzeli vsaj polovico Hrvaške, to, kar vidimo je danes. V Slovenijo so prišli s tanki z avioni metati bombe, kjer jim predhodno ni uspelo priti na miting resnice, čigar namen je bil pač ne samo zasedba naše majhne države, dvomilijonskega naroda, ampak njihove grožnje, da nas bojo zbrisali, da nas bojo očistili tukaj, da nobeden od nas tukaj ostal ne bo več. Slovenskega naroda tukaj pač ne bo več. Se pravi, da je šlo točno za načrtno čiščenje, genocid, etnično čiščenje, politiko Velike Srbije napram manjšim narodom v tej državi, se pravi Jugoslaviji. Srbi so označili bosanski narod tudi kot manj vreden. Verjetno zanimivo. Genetsko nesprejemljiv zaradi njihove vere, muslimanske vere. Prišlo je do izjemno, še bolj, tudi Hitler ni imel tako nacističnih nadzorov, kot jih je imela Velika Srbija. Zdi se mi to zelo pomembna zadeva, ker ko je prišlo do osamosvojitve Slovenije, je veliko izbrisanih, ki so potem formirali svojo skupnost, ki se je imenovala Izbrisani, zanikali Slovenijo, Sloveniji, slovenskemu narodu, pravico do samostojnosti, grozili, tukaj so hodili okoli po Ljubljani, delali so izjave na televiziji, v naše obraze, katere je RTV Slovenija prenašala, grožnje, da Slovenija nikdar ne bo samostojna, da slovenski narod nima pravice do samostojnosti, da slovenskega naroda ni. To je vse Srbija, tudi to. Takšna je bila politika tistih izbrisanih,
To so postali potem izbrisani po umiku jugoslovanske armade, po izbruhu vojne na Hrvaškem, v Bosni, jim je postalo očitno, da ne bojo mogli obvladati vojaško tudi Slovenije. Je prišlo do popolnega odrekanja zahtevam Republike Slovenije, se pravi naše slovenske države, po registraciji, se pravi po novem popisu prebivalstva v Sloveniji. Se pravi, možnost so ljudje dobili, da zaprosijo za državljanstva, za svoje slovenske dokumente, vendar se jim je to zdelo nič vredno. Zdelo se jim je to manj vredno. Zaničljivo so gledali na nas še naprej, ker so se pač tako naučili v bivši federativni republiki Jugoslaviji. To je bil pač njihov vzorec, miselnost, v popolnem soskladju z rusko miselnostjo o Ukrajincih. 100 let pobijanja Ukrajincev, 100 let znašanja nad Ukrajinci, med katerimi je celo prišlo do holodomorja, ko so izčrpali ukrajinski narod s tem, da je delal na žitnih poljih, doma pa ni imel pravico niti uživanje tistih izdelkov, to je Stalin naredil, s tem pobil 10 milijonov ljudi, jim je prišel v navado. In takšna miselnost, pač svobodomiselnost slovenskega naroda, odločnost slovenskega naroda za svojo svobodo, se jim je zdela preveč tuja, preveč žaljiva. Seveda ne bom metal v isto skledo vse izbrisane. Nekaj, sem rekel, je bilo takšnih. Večina pa mislim, da ne. Še hujš, ker ne maram takšne miselnosti, kot doskrat jo vidim na internetu, vidim, da se piše prebrisani, ne zbrisani, ampak zbrisani, prebrisani in tako naprej. To se mi zdi v bistvu iz štaba gospoda Milana Kučana, iz štaba gospe Fajonove, iz štaba Boruta Pahorja, iz štaba Danila Turka, iz štaba bivšega Drnovška, iz štaba tistih, ki so in so in še naklepali v tej hiši tukaj v Novem mestu od leta 1995, ko se je moj primer MK Ultra začel, skupaj z Rusi, kako bojo zgradili nazaj velikočetniško državo Jugoslavijo. In eden od tistih parametrov, ki so si ga določili, se pravi za bazo te gradnje tukaj v Sloveniji, je bila ta skupina tukaj izbrisani. Ker je v tej skupini izbrisani bilo kar nekaj takšnih ljudi, kot sem predhodno omenil, da bi se pa to skupino še povečalo, je prišlo pa do silovitih kršitev človeških pravic, katere so povzročili omenjeni. Tukaj govorim, še enkrat bom poudaril, Milanu Kučanu, niti ne o Zoranu Jankoviću, čeprav Zoran Janković me je vlekel v Beograd na pretepanja, izživljal se je nad mano za svojimi sinovi v Ljubljani. Ne vem, če razumete pomen teh besed mojih zdajle, ampak v glavnem Drnovške, Turke, Pahorje, ki so na vsak način hoteli vzpostaviti še enkrat tisto, kar jim je šlo iz rok. To so gospodje, katere sem že ponazoril na svoji spletni strani, so bivša udba.
vsak ve, kdo je to Udba, kaj je Udba delala, poleg golih otokov oziroma golega otoka, kamor so pošiljali ljudi, so imeli tudi svoje zapore. Jugoslovanska mašina je mlela ljudi preko psihiatrije, prisilnega brezdelja, se pravi izgona ljudi v tujino, izživljanje nad ljudmi v enkrat, ko so jih dobili v zapore in tako naprej. To je bila Jugoslavija. Jugoslavija je bila res zapor narodov na Balkanu. Mislim, da večina teh ljudi, izbrisanih, ni sodila v to kategorijo. Jaz ocenjujem, rekel bi morda celo tam enih, verjetno po mojih računih, celo morda kakšnih 60% ljudi, se pravi več kot 50% bi rekel, teh ljudi, katere je slovenska država porinila noter v ta kotu izbrisanih, so to naredili z namenom, da bi vzpostavili stik za Veliko Srbijo preko ljudi v Sloveniji, se pravi bivših tudi državljanov Hrvaške, Bosne, Makedonije, ki se je tudi odcepila stran od Srbije, Črne gore, ki se je tudi odcepila na koncu stran od Srbije. In jih z prikrajšanjem človeških pravic nekako potisnili, hočeš, nočeš, k tistim, ki so zanikali slovenskemu narodu pravico do svobode, do samoodločanja. Se pravi, srbskim oficerjem, takšnim elementom, ki so ne samo bili užaljeni, ko so dobili obvestila, da morajo zaprositi zaradi popisa prebivalstva za svoje dobro, za slovenske dokumente, slovenska državljanstva, ampak tudi takšnim oficerjem in takšnim ljudem, ki so bili zagriženi, ki bi, če bi samo lahko začeli državljansko vojno, že takrat, ko se nam je odceplo, oziroma, ja, ko se nam je uspelo odcepiti od velikočetniške jugoslovanske države. To se mi zdi zelo pomembna stvar. Ni šans, da bi ljudem uspelo kakorkoli uiditi kremplom Milana Kučana, Boruta Pahorja, Turka, se pravi članom bivše zveze komunistov Jugoslavije, ni šans, da bi jim ušel. Ni šans. Ker v Sloveniji so skrempli zagrabili in začeli poudarjati nekakšno retoriko, katero danes Vladimir Putin poudarja po Ukrajini s tem, da izvaja genocid, etnično čiščenje ukrajinskega naroda. Se pravi, da je slovenska samostojnost nič drugega, kakor rezultat slovenskega fašizma, nacizma, češ, da se vrača, da se je vrnil nazaj na sceno. Še vedno popolnoma isto. Vidim, da popolnoma gospod Milan Kučan goni še vedno isto. Vidim še vedno isto politiko goni. In na tole zadevo bom jaz tudi pripravil zelo lep odgovor, oziroma sem jo že.
ali ga no. To je bila vedno njegova tematika, tole. Fašizem, nacizem, to je bilo to. In ta tematika se ni spremenila. Pred zelo kratkim so imeli nastop. Mislim, da pri Ljubljani. Kjer so se zaobljubili gospodje, da no se je tukaj julij, prvi dva, ne, to pa ne bo šlo. Kjer so se pač zaobljubili, da v Ljubljano nikdar ne bo nikjer nobenih nacističnih spomenikov, se pravi, mene je to malo zaskočilo, ker jaz ne vem, da bi bili kakršnikoli nacistični spomeniki. A tega jaz ne vem. Bil je bolj tak jezen, se mi je zdelo tak jezen nastop, protestiranje. Zdelo se mi je, da je šlo bolj tako za takšno nekakšno izzivanje kaj tacga. Glede na to, da se število narodno-osvobodilnih borcev naravno seveda zaradi starosti zmanjšuje, ampak mislim, da gre za velikansko izgubo avtoritete. Glede na to, da je Kučanova politika, se pravi bencin njegov, temeljil na nečemu popolnoma propadlemu, vedno je temeljil na nekakšnem sovraštvu, čeprav on poudarja pomen boja proti sovraštvu, pa gospod vzbuja skupaj s svojimi kolegi, zlorablja tudi narodno-osvobodilne borce, partizane, se pravi za popolnoma svoje namene, se pravi, da za širjenje nekakšnega sovraštva, nasilja. Rad se obdregne v nekakšne stvari, ki ne obstojajo. In takšen je bil moj primer, MK Ultra, ki se je začel 95. leta. Ta pretepanja njegova po vaseh, po manjših mestih, potem tudi v večjih mestih, izzivanja pred spominskimi narodno-osvobodilne borbe obletnicami, izzivanja, vržaljenja, pač zdrogeran, pripeljan tam, pretepen, predhodno. Zato, da bi gospod lahko, oziroma zato, da gospod je lahko blestel na politični sceni z svojimi pomagači, to je bila pač politika gospoda Milana Kunčana, res v Jankoviča se ne bi niti Jankoviča, ma zato, da pač kakor poudari ta članek tale gor, lahko multiplicira sovraštvo in nestrpnost. Je že tako, da v Sloveniji ljudje se ne upajo povedati stvari? Še? Ampak zgodovina gospoda Milana Kučana v Sloveniji, se pravi njegova prisotnost,
je obstajala samo v zahvalo nasilju, katerega je policija, sodstvo, psihiatrija, zdravstvo izvajalo proti državljanom Republike Slovenije. Tukaj pa govorim o nativnih Slovencih in Slovenkah, ki so potem širili nekaj, kar je gospod Milan Kučan oziroma njegova politika potrebovala za svoj obstoj. Veste, leta 91, ko je prišlo do odcepitve Slovenije, v bistvu nihče ni hotel več videti Milana Kučana. Milana Kučana smo videli vsak dan, ki je pomahal iz Beograda, iz skupščine in je bilo grozljivo. Grozljivo je bilo videti njega, grozljivo je bilo videti Drnovška, to so bili grozljivi ljudje. Zaradi teh ljudi je lahko vaš oče, vaš sin, hčerka, kdorkoli, žena, zginu cela družina čez noč. Pa nobeden ni vedel, oziroma nobeden si ni upal niti pisati kam, kako, niti pomislil na zakaj. To je grozljiva politika, ki še vedno obstaja na prostoru Republike Slovenije. Ne potrebujemo vsekakor nobenih fašističnih spomenikov, ne samo v Ljubljani, kot se je obregnil v njo Zoran Janković, oziroma ob njih. Nikjer po Sloveniji jih nimamo, nikjer po Sloveniji jih ne potrebujemo. Se pravi, gre tudi za nekakšno šizofrenično, paranoidno politiko, širjenje nekakšnih idej, ideologije na podlagi šizofrenije, nečesa, ki v bistvu sploh ne obstaja na slovenskem prostoru. Nečesa, ki nihče v bistvu nima potrebe po teh stvareh. Na to temo bom še pripravil en lep video, ker se mi zdi to tudi zelo pomembna zadeva razčiste za slovenski narod, kdo je tist, ki razbije slovenski narod. Proslave v Sloveniji, ker se gre NOB, proslave v Sloveniji, kar se gre proslav v Sloveniji. A bom rekel vsekakor, vidite, gospode tukaj, to so slovenski partizani. To se vidi ne samo po njihovih kapah, ampak tudi po slovenski zastavi z rdečo zvezdo gor. Tudi glede na mednarodno okolje, glede na to, da se nihče na svetu ne opredeljuje za nekakšno vrnitev nacizma, ne vem, zakaj bi se to dogajalo Slovencom, čisto tako bom povedal. Slovenski narod res od nekakšnega sovraštva, nestrpnosti, kakšno korist bi pa imel slovenski narod? Kaj bo slovenski narod napadel? A koga? V bistvu slovenski narod je najmanjši v regiji, to je 2 milijona ljudi. Kdo pa bi bil tarča slovenskega naroda? Kaj pa bi ta slovenski narod komu želel? Je pa res, da je Aleksandar Vučić, četnik Aleksandar Vučić, bil tukaj v tej hiši skupaj z Kučanom, Karadžićom, Miloševićom, da so tukaj prihajali gospodje v Slovenijo, dokler jih niso pozaprli. Mnoge. Hodili so tukaj po koverte, poberati od podjetij, groziti pa pretepati tudi Slovence, oziroma mene osebno. Po te zadeve so pa hodili tukaj. To je pa res. In temu uprce v svoji samostojni državi, to ni sovraštvo, to ni nestrpnost, to je pač, kar narekuje slovenska ustava, oziroma pravice človeške, univerzalne, potem pa, ko je Slovenija ušla noter v Evropsko skupnost, se je to ta zadeva ne samo glede predhodno mednarodnih kršitev človeških pravic,
se je to tudi omejilo na kršitve človekovih pravic na področju Evropske unije, katere je gospod Milan Kučan, Borut Pahor so kar naprej izvajal nad mano. To so stvari pač, ki niso v redu. Jaz jih bom naglasil tukaj, ampak v glavnem gre pa tukaj za me za zelo senzitivno temo tukaj, ki je na temo gospoda Aleksandra Todoroviča, se pravi vodje teh izbrisanih, se pravi tizga kotla, ki ga je slovenska država ustvarila. Jaz mislim, da popolnoma po nepotrebnem, čisto tako bom povedal. Po drugi strani se mi zdi druge strani v bistvu ni, veste. Vsak posameznik bi moral biti obravnavan posebej. Zahtevati bi se morala pač odgovor, zakaj človek ne. Ni. Noče ali kakorkoli pisni odgovor. In potem na podlagi tega, veste, bi se moralo obravnavati vsakega posameznika. Ne bom niti rekel, da te stvari ne obstajajo, ker sem slišal, tudi dokumenti takšni obstajajo. Vendar zaradi nadaljevanja politike, velikočetniške politike v Sloveniji, ko pravim velikočetniška politika v Sloveniji, velikočetniška politika v Sloveniji ima velikansko prihodnost. Jaz nisem tukaj, da bi komorkoli zanikal. Jaz vam povem, da na Wikipediji piše, pa nekjer druge na internetu, oziroma men, pa je uspelo nekaj najdet, po demografiji, da se srbsko prebivalstvo v nasprotju recimo z hrvaškim prebivalstvom v Srbiji, ja, če pogledamo tole tukaj, to je pa res strmoglavilo, to je še pa res, še po drugi svetovni vojni je bilo 170 tisoč, ne? Leta 2011 ga jih je bilo, kakor vidite, pa samo še 57 tisoč, danes pa spoh vprašanje, koliko jih je. Zaradi tega četnika tukaj, to so bili pač ljudje, kolegi, bratje od, ne bom rekel samo Miloševiča, Arkana, Karadžiča, ampak mentori sedanjega četnika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. To je človek, ki dnevno poziva k nasilju proti hrvaškemu narodu, trudi se. To tukaj je bilo izpostavljeno, piše, da leto 2012, kakšno je pa tukaj realnost, dala, oziroma 2011, koliko jih je pa tukaj zdaj še ostalo Hrvatov. Ne govorimo o Mađarih, katere so tudi zbrisali na veliko. Ampak govorimo tukaj o hrvaškem narodu, za katerega Šešelj misli, da bi bilo najbolje, da se jih zbriši čist na nulo. Številka Hrvatov v Srbiji je simbolična danes. Ampak res, v nasprotju, kot sem prehodno odmenil, pa v Sloveniji, čeprav tukaj samo pride do leta 2002 podatek, se je njihovo prebivalstvo povečevalo v ene številke, da človek si ne bi mogel predstavljati. Kakšne številke so to? Poglejte, samo poglejte. Od 7000 po druge svetovni vojni se je številka multiplicirala skoraj za 6-krat. Se pravi, da si povečal njihov odstotek skoraj za 6-krat do leta 2002 v Sloveniji. Pa tukaj ne moreš gli govoriti, ne vem, da so jih ne vem kako zbrisali, pa da so jim ne vem kaj naredili. Če vidim, da so številke kar dobro šle gor. Sicer tukaj kaže, da od leta
91 ga je nekako strmoglavilo tukaj dol na 38,000, ampak tukaj prav pa članek, zaradi tega, ker tu je samo, pogledajte, tu je samo do leta 2002, tukaj prav pa članek leta 2016, da bi kar ustanovil svojo srbsko stranko v Sloveniji, za katero naj bi že bilo kar 200,000 kandidatov, se pravi Srbov v Sloveniji. Se pravi 200,000 Srbov v Sloveniji, glede na to, da Milan Kučan dobesedno uči Srbe, ki prihajajo v Slovenijo. A vidite, kaj so te številke tukaj? Za 11 godine Srbi se odselijo 500,000 ljudi. Jaz bom rekel takole. Pravijo na leto, da jih gre ven 50,000. Jaz mislim, da jih gre več. A njihovo število v Srbiji ne pada. Srbija se zelo proporcionalno širi glede prebivalstva, je pa to ljudstvo odhaja nekam drugam. V Sloveniji ti ljudje v glavnem jih že čakajo in zveze, poročne zveze in delovna mesta. Kdo te stvari počne, s kakšnim namenom? Če obravnavate moj primer, ne vem, če se kvalificiram za izbrisanega, ampak če obravnavate moj primer, postane razvidno, da na račun nekoga tukaj v Sloveniji se te stvari dogajajo. Se pravi, da tista oblika politike, tisto, kar je, oziroma kar gospod Milan Kučan označuje kot sovraštvo in nestrpnost, govori o fašizmu, dejansko je res. Vendar je to sovraštvo in nestrpnost, fašizem, drugačne oblike, to je popolnoma enake oblike, kot tist, ki se je zgodil na Balkanu pred več kot 30 leti in ki se zdaj dogaja spet v Ukrajini. Tukaj gre za nacizem, gre za fašizem, za veliko ruski, za veliko srbski nacizem, fašizem proti ostalim narodnostim, kamor, kjerkoli kdo obstaja, na kogar se lahko uprejo, da bo izvajal takšno nasilje nad svojim narodom, se te stvari dogajajo. To je res, da gre za fašizem, res je, da gre za nacizem, vendar je tu posebne oblike nacizem, fašizem. Ne registrirajo se, kot bi se morali sicer. Se pravi, da tukaj gre za eno drugačno obliko, še vedno obliko izbrisanih, katero bi pa raje naslovil kot obliko neregistriranih, ki čakajo na drugačne čase oziroma na priložnost, da bi si ustanovili tukaj nekaj drugega. Milan Kučan in srbski četniki so sanjali od leta 95, kako bojo iz dveh strani zmlel Hrvaško in vzpostavili znova veliko srbsko državo. Če ne bi bilo Bosne, bosanskega naroda pa hrvaškega naroda, nas tukaj ne bi več bilo, ker takšnega odpora, kot je slovenski narod ga dal, ljudem, ki izvajajo etnično čiščenje, genocid, danes še vedno tukaj v Sloveniji proti slovenskemu narodu, nas dejansko ni nobenega razloga, da bi mi še vedno obstajali. Itak, bom rekel, nas že evropski narodi tako čudno gledajo, da nas niti resno ne jemljajo, ker je vse skupaj bizarna stvar. Čisto tako bom povedal. Gospod Aleksandra Todorovič, komor me je zanesla pot preko ljubljanske psihiatrije,
ki je izvajala svoje delo na povelje Udbe, s tem, da so me prepeljali iz Združenih držav Amerik, tukaj je šlo za Ruse, katerim je to dejansko uspelo dosežiti, za jugoslovansko Udbo, za velikočetniško jugoslovansko Udbo po propadu Jugoslavije, so me vodili tudi, bom rekel, tudi k gospodu Aleksandru Todoroviću, ki se je takrat pač boril za svoje pravice tukaj v Sloveniji, ki jaz osebno ne vem, kakšna krivica se mu je še zgodila. Jaz ne vem, kdo je bil ta človek, ne vem dovolj, da bi ga tega človeka jaz tako obsojil. Tega jaz ne vem. Lahko pa povem, da je bil v svojih odnosih do mene nasiln. Lahko povem, da ni šlo samo za njega. Šlo je tudi za njegovo hčer, k svoji bivši ženi me je vodil iz tiste svoje hiške tam, proti tistim stanovanjem se spomnim, da smo hodila in tako se je v bistvu ta njegova hčer nalezla ene take čudne, pravzaprav pa popolnoma domače mentalitete. Če pomislimo na tisto, kar sem predhodno omenil, se je zgodilo ob razpadu federativne države Jugoslavije, ne? Ko sem rekel, da je bilo prav, za njih je bilo to ena taka žaljiva stvar, če bi ti njim omenil, da je pač potrebno se registrirati glede popisa prebivalstva v njihovi novi domovini. Je bilo to njim v bistvu bolj žalitev, kot pa nekakšna odgovornost, katero bi kot državljani ali pa recimo prebivalci, residents, kakorkoli so zame, morali izpolnjevati, veste. Naučila se je te miselnosti in je postala kaj hiter domača videti Slovenca kot nekakšno žival, zdrogerano, kateri se v bistvu s katero se kar da narediti, kar se hoče. Tako kot eno sliček, kot da nekakšnega oslička imel v rokah, in potem s tem oslom lahko v bistvu delaš pravzaprav, kar hočeš. Ta osel naj bi še veliko denarja zaslužil. In bila to je res ena taka imenitna stvar, še posebej glede na svoje srbske korenine, odkoder je gospod Aleksandar Todorović dobival i od pravnih nasvetov, pa tudi do ukazov izpolnjevanja namena bivanja v Sloveniji, v tako imenovani Sloveniji. Še jaz sam vas ne priznam, čisto tako bom povedal. Jaz sem se tukaj rodil, jaz sem bil tukaj prej, ko ste bili vsi, čisto tako vam bom povedal. To moje ime je tukaj vedno bilo. Bilo je prej, ko vas je tukaj večina sploh prišla od kodarkoli. Jaz so tukaj sem vedno bil, zato me tudi zbrisali ne boste kar tako. To vam zdaj povem. Vsem skupaj. Tista njena miselnost, katera se je nalezla od očeta, je tako pri njej, kakor pri očetu, dejansko prišla v obliko agresivnega obnašanja. Pogojevanje iz strani psihiatrije, poroko za njo, češ, da sem jo zanimal, moram reči, da punca je bila zelo lušna.
Sej, to je zelo lušna punca. Ampak meni so bile stvari preveč divje, preveč tuje mi bilo vse skupaj. Ugotovil sem v bistvu, da stvari, čez katere sem šel, niso stvari, ki v mojih pogledih, za tiste poglede, se pravi nadzore, katere sem se boril celo življenje, bi sam postal nekakšen suženj in prenašal to svojo primitivnost na svoje sonarodnjake. Zaradi tega sem se odločil temu odreči oziroma zavrniti to ponudbo. Izrečene so bile grožnje od vodja psihiatrije Zalarja, grožnje od drugih psihiatrov, če bom se kdaj upal, če bom kdaj. No, grožnje so mi bile pa tudi izrečene od strani mlade gospodične Aleksandre Todorovič Novak. Tudi, da bi prišlo do atentata, se pravi, da bi tudi, če bi bilo potrebno, če bi se spustil kakorkoli, v kakršnokoli prepere, dvome, da bi že uredil tako, da bi me tudi pospravil, če bi bilo treba. Se pravi, da bi tudi do atentata po potrebi prišlo. Imel so me posod, tudi v Afriko, kamor je šla, sem moral priti obiskati. Preveč je bilo vpleteno v te stvari, ponovno bom, pa da skupaj z očetom se je nad mano tudi znašala, fizično, psihično. Da je prišlo do smrti njenega očeta leta 2014, tako sam sklepam po temu naslovu tukaj članka, kjer piše, potem pa so mu vzeli še več. Čeprav tukaj spodaj bi lahko rekel, da tole moj zaključek nekako je sporen. Vendar me je dožila za umor, da jaz naj bi imel nekaj v vezi tega. Leta 2014 so mene vrgli noter v psihiatrijo. In kakšna znašanja so se dogajala nad mano, v bistvu je nepopisno. Kaj bi jaz imel drugega, kot sem omenil, z njo in z njenim očetom, pravzaprav ne vem. Ne bom pa izrekel mojih sožal. Zahteval bom avtopsijo, da se bom prepričal, da je gospod Todorovič dejansko doletela smrt, kakršnakoli smrt je to bila. Imam dvome, da ga je doletela smrt. To je ena od stvari. Ko bo ta primer prišel ven, obljubim, da se bom posredno osebno posvetil tem zadevom. Bilo je tudi govore, da je gospod odjadral v Srbijo. Ne vem, ali so bile to govorice, ali šlo tukaj samo za govorice, ali je pa lahko tukaj šlo tudi za druge stvari. Vendar glede na to, da sem se tukaj rodil, ne samo moj oče pa moja mama, ampak tudi ime je bilo na teh prostorih, kot sem vam povedal, pred večino ljudi, ki so se tukaj naselili. Mi smo bili tukaj od nekdaj, od vedno. Pa je to ime, isto ime.
in v Romuniji, pa je v Franciji, pa je nekaj podobnega še v Rusiji, vam povem. Me ne bo noben tako zlahka zbrisal. Ena stvar je, kar sem predhodno omenil, druga stvar je pa, da se človeku uniči 28 let življenja, da se ga dobesedno pripelje v nekakšno. In tukaj ni šlo za enkrat, da bi mene pripeljal k izbrisanim. Tukaj ni šlo samo za enkrat, da bi mene pripeljal k izbrisanim, veste. In mene so pripeljali k izbrisanim tolikrat, da je to nekaj neverjetnega. Kdo od izbrisanih teh voditeljev ni bil v tej zadevi noter upleten? V bistvu vsi so bili. Tukaj ni šlo samo gospoda Todorovića. Šlo je tudi za druge ljudi. Šlo je tudi za tega gospoda tukaj, recimo. No, predhodno sem ga videl, sej. Vse ni važno. Šlo je za... No, tale gospod tukaj. Šlo je za... celo skupino izbrisanih. Za advokate, za vse. No, sej nisem od drugega od njih nisem slišal, kot da nikdar mi ne bo uspelo, da nikdar ne bom preživel. Da nikdar ne bo to, da nikdar ne bo ono, da... gledal sem te zadeve za glede uradnega upravičila države. Jaz bom takole vam bom povedal. Jaz bi rajš videl, da se vsak primer, da bi se ga obravnavalo posebej. Država bo morala pač v to zadevo še enkrat pogledati. Te dokumente imajo, so jih obravnavali vsakega posebej. Ne more se vse riniti v isto skupino. So ljudje, katerim Slovenija še kako dolguje opravičilo. In so noter tudi barabe, takšne kot jih danes vidite v Ukrajini spet. Ne samo tiste, ki so ta zločinstva počenjala v Srebrenici pa po Hrvaškem, pa tu so hoteli tukaj tudi po Sloveniji in tako naprej, ampak sej danes lahko spet vidite. Jih danes jih lahko vidite. Tako da na take stvari jaz se ne bi omejeval. Pri moji zadevi gre tudi za Srbe, ki so morali stvari izvajati zaradi politike, katera jim je to, katera ne samo, se pravi, ne samo zaradi politike, katera jim je takšne stvari narekovala, dikterala, z njimi pogojevala življenje v Sloveniji, ampak predvsem zaradi tega, kar sem predhodno omenil, da jaz slovenske države sploh ne priznam. Veliko teh ljudi, ki je k meni prišlo, Srbov, ki so stvari naredili, neetične stvari, zelo narobe stvari, pa so še vedno k meni prišli, veste. Veliko teh ljudi se bolj boji v Sloveniji politike. Je lahko reči, ja, ti si Srb, bil si četnik, bil si uno, bil si tretje. Ampak ta človek, če ne naredi, kar se od njega zahteva v Sloveniji, ta človek je mrtv, 100%. Ne samo v Sloveniji, ampak se spomnite, ko sem vam predhodno omenil, kaj se je z mano zgodilo, ko sem šel v Ameriko, v Miami. A veste, se nima kam vrn tam nazaj zaradi takšne politike, kot je
kot je tale tukaj. Ker mi imamo tukaj v Sloveniji politiko, velikočetniško politiko, sovraštva, nestrpnosti, zaradi katere se mnogi, celo Srbi, ne počutijo varno. Da se pravilno, popolnoma pravilno izrazim. In potem pride do vsekakršnih oblik stvari, čudnih zadev, strah v veliki meri je utemeljen, Slovenija je nevarna država, to ni varna država, to je nevarna država na evropskem območju, ki je največja kršiteljica slovenskih oziroma človeških pravic, glede na moj primer. Kot sem napisal na svoji spletni strani, dokler dokler se moj primer ne uredi v Sloveniji, države ni. Volitev sploh ne more biti. Lahko se jih naredi volitve, lahko se gre volit, kar je zaželjeno. Važno je pa tisto, kdo je te volivce oziroma lističe šteje, kakor je Stalin rekel. Kakor je bilo v Jugoslaviji in kakor je tako postalo tudi v Sloveniji. Jaz se moram vam tako pravilno izraziti. Vse se bomo zastopili, vse me razumete, kaj hočem povedati. Tako da to sem hotel samo to zadevo utemeljiti tukaj. A morda se mi celo kamen iz dna duša vzel dol, ker želela je povedati več, a ni se upala dolžiti. Jaz iskreno povedano nimam pojma, kaj se je zgodilo njenemu očetu. A sožalje ne bom nikdar izrekel, ker je bil nasilen. Tudi ona je bila nasilna. Bom pa zahteval, ko se ta primer konča, ko to pride, ko se vse uredi, bom pa zahteval avtopsijo na temu. Bom pa zahteval, da se potrdi pred mano, da se vidi natančno, da se vzorce vzame, da se točno ve, za koga je tukaj šlo. A je šlo tukaj za res dejansko njenega očeta ali je njen oče nekje druge, se pravi. To so pa stvari, ki bom zahteval in bom na njih ustrajal. Še to zadevo bom končal na en način. In to je klasika. Z mamo Slovenko sta bila narazen. Identična stvar. S psihiatrinjo Prokšljevo, ki je bila v tej zadevi že od svoje srednje šole, se je upletla preko mame. Hočem reči, pred kratkim iz novomeške bolnice zdravnik, katerega sem srečal, njegove ime zdaj mi pravzaprav sploh ne pride. Hočem reči, teh samskih mam, ki so se ali poročile, ločile, ali so imele, pa kakorkoli so imele, pač tu življenje urejeno, neurejeno, na račun slovenskih davkoplačevalcev, se mora nekako uskladiti temu primerno, da več ne bo prihajalo do takšnih primerov, kot je moj, ko se dejansko človeka, kakor mi je Milan Kučan rekel, ti obstajaš samo še virtualno, ti v realnem svetu sploh ne obstoješ. Vzel je mojo izkaznico v roko osebno, pa je rekel, ti samo tukaj obstaješ. Rekel, ti pa si registriran.
ampak v realnem življenju, se pravi pravice do zaposlenosti, pravice do drugih stvari pa ne boš nikdar imel. Slovenija, je rekel, to je samo problem. To je samo priložnost. Je rekel, to ste vi naredili, to so pa taki, ki ste vi naredili to stvar. Sem rekel, kaj? Moral zaradi vas, zaradi takih, ko si ti, bomo morali narediti tisto, kar se prej ni dalo. Ne? Se pravi, genocidna dejanja, čiščenje. Poglejte si, koliko Slovencev zbeži v tujino na delovna mesta. Ker za vsakega, ki zbeži, nekdo drug pride pa zasede njegovo mesto. Kdo te stvari dela, tu se lahko pa sami predstavljate. Kdo pride pa zasede ta mesta, to se lahko sami predstavljate. Vam bom povedal, da iz svojih izkušenj, glede na pretepano Kučanova in Pahorjeva pretepanje po Italiji in po Avstriji, je slovenska manjšina, ki se jih je udeleževala, začela morda obratovati celo z polovično močjo. V tistih slovenskih ustanovah, ki so nudile pomoč v slovenskem jeziku, ljudje so bežali od groze. Ljudje so se množično za hitrostjo učili italijanskega in nemškega jezika. Ne lažem vam, če vam povem, da imajo danes Slovenci v Avstriji, na Koroškem pa na Štajerskem neprimerno več pravic, človeških pravic, dostojanstva človeškega, kot pa sami naši ljudje tukaj v Sloveniji. Tu je sramota. Do nje je pa prišlo, kot je Milan Kučan povedal, zaradi priložnosti, katere Jugoslavija predhodno ni nudila. Ker te stvari se dogajajo v sami Sloveniji. To se ne dogaja v Jugoslaviji. Take stvari v Jugoslaviji menda bi bilo celo težko narediti. Ker je pa to naša država, naša etnična slovenska država, pa po besedah Milana Kučana ni mej. Genocidnih mej, ki bi določevale, opredeljevale način obravnavanja človeka. In to je Slovenija. Ne, da bi vam hotel imati samozavest, oziroma da bi hotel kogarkoli poniževati, da bi hotel kakorkoli podcenjevati vašo slovensko zavest oziroma pripadnost ali zagon, glih nasprotno. Ampak za rusko trobojnico, katera ima Slovenija, kot edina država na svetu, je samo še Slovenija, katera ima to rusko trobojnico, vam bojo te vaše slovenske sanje težko uspele. To je edina stvar, katero sem hotel povedati. Za dobro jutro, za dober dan, toliko, da se malo bolj zavedate svojega okolja, slovenskega. Nič na tem svetu ni dano, za vsako stvar se je treba boriti. Hrvaška pesem od 7. stoletja pa pravi, da tismu, ki kleše svojo zgodovino v živo skalo, v kamen, tistega se ne da kar tako enostavno zbrisati. Pa morda, če bi jo tudi vi začeli noter klesati,
se takšne grozodejstva v Sloveniji ne bi mogla dogajati. Kot se. Hvala lepa za ogled tega videa. Nič osebnega nimam proti tako imenovanim izbrisanim. Povedal sem, a slovenska država je nevarna država. Slovenska država naj obravnava vsak primer zase in naj se temu primerno potem tudi orientira. Slovenska država je tukaj tako majhna, da se mi zdi, da je nekako primorana v sodelovanje skupaj s Hrvaško, s Bosno. To so naši sosedje. Mi nimamo pravzaprav nikakršnih pravic do sodelovanja za Srbijo, kakršnih koli. Če so slednje v kakršnem koli neskladju z bosansko državo oziroma z Hrvati, z Bosanci pa Hrvati, čisto tako bom povedal. To so naši sosedje, najbližji. A samo tisto, kar je prav za njih, tisto glede Srbije, samo tisto je nič drugega. Glede Srbije, pravim, je tudi prav potem za nas. Ker Srba spoznaš po načinu ravnanja za svojim najbližjim, se pravi za Hrvati in Bosanci. Če je še vedno tista mentaliteta, ki očitno da je, tista četniška, velikosrbska mentaliteta, morda celo bolj kot kadarkoli je, še vedno prisotna v Srbiji, kriči, išče načine za novo vojno na Balkanu, potem mislim, da se nimamo kaj dost ment glede teh zadev, čisto tako bom povedal. To je moj način videnja. Je pa res sramotno. Sramotno, da pač, da se takšne stvari vlečejo naprej in to dobesedno v namene pahorjevega kučanjevega, se pravi politike, sovraštva, nestrpnosti, fašizma oziroma prekrivanja izbrisa slovenskega naroda. Ta novica o izbrisanih dobesedno se uporablja za to, da se ne vidi, da se internet pokrije, da se ne vidi stvari, kot jih jaz objavljam na svoji spletni strani. Se pravi, uporabljajo se takšne novice za obujanje preteklih sovraštev, nestrpnosti proti našemu slovenskemu narodu in pa zato, da se z lažmi. Ja, takšna stvar, ko se kar naprej vleče, takšna zadeva, ko kar tako naprej gre, s tem, da so izbrisani dobili in veliko izbrisanih je dobilo in super službe, dobili so super kredite, dobili so super stanovanja, kažejo vam pa tiste čeke tudi, oziroma tisti, ki so v neskladju za to velikosrbsko kulturo, tisti so dobili pa nič. Zato sem rekel, da smo pač v eni taki zelo nepravni državi, nevarni, nepravni državi na območju Evropske unije. To je vse, res. Hvala lepa za ogled tega videa.